Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni pred malimi zasloni. Tokrat ponovno z volilno tematiko, kajti 9. junija nas čakajo volitve v Evropski parlament in na naši televiziji vam pripravljamo različne oddaje z to volilno tematiko. V sklopu tega vam pripravljamo tudi soočenja, eno ste si že ogledali, no sedaj pa je naslednje. Kajti nekako smo se tri televizije odločile, torej naša televizija AS, televizija Vaš kanal iz Novega mesta in pa SIP TV iz Dornave, da vam nekako poskušamo z to vrstnimi soočenji približati ideje, zamisli, zavzemanja, ki jih nekako želijo kandidati in kandidatke udejaniti potem v primeru, da bodo izvoljeni v Evropski parlament. Torej danes bomo nekako soočali različna mnenja, in seveda smo v ta namen povabili zanimive sogovornike iz štirih različnih strank, da nam bodo kaj več povedali o njihovih stališčih glede evropske tematike. Tako so danes z nami kandidatka za evropsko poslanko na listih Zeleni Slovenije, dr. Valerija Korošec. Gospa Korošec, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Z nami je tudi kandidatka za evropsko poslanko na listi Svobode, gospa Janja Sluga. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Z nami je tudi kandidat za evropskega poslanca na listi Slovenske ljudske stranke, gospod Franc Bogovič. Lepo pozdravljeni. Lep dobra, pozdravljeni. In pa z nami je tudi kandidat za evropskega poslanca na listi Vesna zelena stranka, gospod Saša Fras. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav vsem gledalcem. Hvala za vabilo. Zdaj morda za gledalke in gledalce, da razložimo sam potek tega današnjega soočenja. Najprej bo uvod, kjer bo vsak izmed kandidatov imel na razpolago 60 sekund časa, da izpostavi svoje glavne prioritete svoje volilne kampanje. Pri teh vaših odgovorih potem ni nobenih replik. No, potem bomo pa šli na glavno razpravo. Imamo dve glavne teme, okolje in pa varnost, in vsak od vas bo dobil glavno vprašanje. Na to vprašanje bo potem 90 sekund imel možnost, da lahko odgovorim to vprašanje. Ostali boste pa imeli potem 60 sekund časa, da poveste svoje mnenje, podate repliko na to vprašanje. Jaz bom malo za kakimi pod vprašanje tudi pomagal. No in tisti, ki je dobil potem to vprašanje, ima še te na koncu 45 sekund časa, da nekako strne svoje misli oziroma da tisto zaključno besedo. To bomo na tak način naredili, da boste vsi prišli na vrsto. Vmes se bodo pojavila kaka vprašanja, taka hitra vprašanja, na katera od vas nekako pričakujem, da odgovorite za da ali ne, ali pa vsaj v enem stavku. Ves čas vam bomo merili čas in vas prosil, da se tega časa tudi držite, kajte želimo si, da bi imeli vsi enake možnosti. No, ko bomo obdelali vso to tematiko, pride pa zaključek, kjer boste pa imeli na razpolago 60 sekund, kjer boste lahko nagovorili volilce in volivke. Na te vaše odgovore potem ni replik. Zdaj morda, zakaj smo se odločili za okolje pa za varnost, nekako smo se v uredništvu, smo nekako teme pregledali, pa se nam zdi, da sta ti dve teme pomembne in tudi prihajate iz takih področji, kjer se mi zdi, da so tudi v programih vaših strank imata ti dve teme tudi pomembno veljavo. No, pa gremo sedaj kar na uvod, kjer bi vam dali teh 60 sekund časa, da nekako izpostavite svoje glavne prioritete, svoje volilne kampanje, pa če se strinjate, bi začel z gospo dr. Valerijo Korošec. Izvolite, beseda je vaša, imate na razpolago 60 sekund. Najlepša hvala. Naša lista Zeleni Slovenije gradi na treh stebrih in sicer združuje liberalni steber, to se pravi, da velik poudarek tržnim zakonitostim in podjetnikom, potem zeleni steber in socialni steber. Socialni steber pomeni to, da v njem pogledamo, kako vse druge politike skrbijo za ljudi. Opažamo namreč, da določene stranke gledajo samo skozi
En spekter daje prednost eni dimenziji, mi pa mislimo, da je potrebno vedno pogledati, ko se oblikujejo zelene politike, tudi kako to vpliva na ljudi. Ne moramo si zadati neuresničljivih ciljev in si misliti, ah, se ljudi na tistem delu ozemlja pa to nič ne briga. Tukaj... Hvala lepa, gospa Korošec. Ja. Čas vam je potekal, jaz vas res lepo prosim, pogledajte uro, da bo res za vse enake možnosti. Gospa Janja Sluga, 60 sekund je vaših. Hvala lepa. Kandidiram za evropsko poslanko, vendarle pa ostajam v stiku z lokalnim okoljem, tako kot sem to počela tudi do sedaj. Moja prva skrb je namreč lokalno okolje, stik z ljudmi in njihove težave. Doslej sem v svojih 3 mandatih v državnem zboru vedno izhajala iz tega, iz pobud, ki sem jih dobila v lokalnem okolju in vsi projekti, na katerih sem delala in ki sem jih uresničevala, so prihajali iz lokalnega okolja. Dober primer za to je sodelovanje s civilnimi iniciativami, lokalno skupnostjo in strokovno javnostjo pri prizadevanjih za sanacijo Celjske kotline, ki nam je letos končno tudi uspela. In na ta način nameravam delovati tudi naprej na vseh drugih področjih, za katera bodo prihajale pobude iz lokalnega okolja. Hvala lepa, gospod Sluga. Gospod Franc Bogovič, aktualni evropski poslanec, kako to da še en mandat? Ja, tretjič kandidiram za Evropski parlament. Slovenska ljudska stranka tokrat kandidira samostojno, sem na 3. mestu na tej listi. V okviru našega programa želim nadaljevati tudi to, kar sem že počel 10 let v Evropskem parlamentu. Ključne prioritete v okviru Evropske ljudske stranke, tudi Slovenske ljudske stranke, so prvo zagotoviti ljudem nazaj občutek varnosti, tu govorimo lahko o večjih vrstih varnosti, vojaški, prehranski, energetski, zdravstveni, na koncu tudi povezanih s kriminalom, terorizmom. Druga prioriteta je povezana s konkurenčnostjo gospodarstva. Evropa na osnovi socialno-tržne ekonomije zagotavlja najkvalitetnejše življenje, če bo imela tudi močno in pa konkurenčno gospodarstvo, ki bo seveda upoštevalo tudi okolje. Tretji steber pa je ohranitev evropskega načina življenja, kajti na teh vrednotah je Evropska unija nastala in naša prihodnost mora tudi temeljiti na njih. Hvala lepa. Gospod Fras. Moje ime je Saša Fras, prihajam iz Prekmurja, kandidiram na listi Vesna zelena stranka za evropskega poslanca na zadnjem mestu. Ideja Vesna zelena stranka se je pojavila 2 leti nazaj, preprosto narediti stranko, ki bo nastala od spodaj na zgor, iz civilnih, lokalnih iniciativ in nekaterih ekoloških gibanj smo se zbrali skupaj in naredili stranko, ker na nek način menimo, da je potrebno tako v slovensko politiko kot tudi v evropsko politiko vnesti, bom rekel, nekaj novih idej, svežih idej, kjer bo pač varovanje okolja in varovanje zdravja ljudi na prvem mestu. Vsekakor se zavedamo, da je zeleni prehod potreben, predvsem zaradi generacij, ki šele prihajajo, zaradi naših otrok in vnukov, in zavedamo se, da ta zeleni prehod mora biti tudi socialno barvan in mora na nek način tudi ponujati možnost gospodarskega razvoja Evropske unije. Hvala lepa, gospod Fras. Torej, gremo sedaj, ta uvodni del smo zaključili, gremo sedaj na vsebinski del, pa gremo na temo okolja, pa če se ostali strinjate, bi dal gospodu Frasu besedo, kajti omenil je zeleni prehod, ki pomeni prehod na trajnostno gospodarstvo in družbo, ki temelji na prekomerni porabi naravnih virov in prekomernem obremenjevanju okolja. Pa me zanima ta zeleni prehod, ne, ki bi naj to nekako uredil. Ne. A je zeleni prehod sploh možen v družbi, ki temelji na potrošništvu, gospod Fras? Hvala za vprašanje. To je zagotovo en izmed ključnih vprašanj bodočih generacij. Ne. Kar se tiče zelenega prehoda, se vsekakor bom rekel v svetu, večina močnih organizacij in držav zaveda, da je nujno potreben zaradi težav, ki so že nastale v našem okolju in ki se na nek način, bom rekel, še eskalirajo. Na zadnje smo videli to seveda tudi v lanskem letu v Sloveniji, ko so poplave, kakršnih ne pomnimo, dejansko opustošile precejšen del Slovenije. Ali
je potrebno omejiti potrošništvo, to je sigurno del problema. In na nek način je krožno gospodarstvo tisto, ki je rešitev na dolgi rok. Vsekakor pa Evropska unija ni edini del sveta. Evropska unija je dovolj močen igralec na svetovnem prizorišču, ki nek način je lahko pionir na tem področju, kako začeti tole krožno gospodarstvo lansirati in na nek način postane lahko zgled tudi za druga močna gospodarstva. In tu mi na nek način vidimo, da je možno tale način življenja, ki ga mi na nek način že živimo, kajti Evropska unija je ena izmed najbolj čistih okolij na svetu, lahko smo tudi zgled, bom rekel, za ostale dele sveta. Druga zadeva je pa seveda glede sistema potrošniškega, ki je neposredno povezan z kapitalizmom, kot je rekel Churchill že 50 let nazaj, zaenkrat boljšega sistema še nismo izumili. Poupajmo, da ga bomo. Hvala lepa, gospod Fras. Gospod Bogovič, kako vi gledate na ta zeleni prehod? Koliko je to dejansko operativno možno? Zeleni prehod je v prvi vrsti boj z posledicami podnebnih sprememb. Pomeni, da moramo zmanjšati izpuste toplogrednih plinov, krati pa tudi skrbeti na eni strani za drugi dve komponenti zelenega dogovora, tudi ekonomsko in pa socialno. Se pravi, da moramo ohraniti evropsko gospodarstvo, ga razogličiti in ne nazadnje tudi ljudem omogočiti, da lahko zdržijo ta pritisk, ki ga bodo deležni tudi ljudje. Kar okoli 85% tega stroškov bo prevaljeno na ljudi, na industrijo, zato je potrebno biti pri tem zmeren, hkrati pa poiskati rešitve, ki delujejo. Ne vem, pri energetiki niso dovolj samo obnovljivi viri energije, je treba dodati tudi, ne vem, jedrsko energijo, ki jo sam zagovarjam, v kmetijstvu ohraniti prehransko varnost in ne nazadnje tudi smeti, krožno gospodarstvo, tisti tretji steber, ki je relativno dobro urejen. Hvala lepa, gospod Bogovič. Gospa Sluga, bi se vi odpovedali določenim navadam, recimo, da bi ljudje, da bi zmanjšali recimo porabo mesa? Je to morda kako tisto spremenjeno razmišljanje, ki bi morda šlo k uspehu tega zelenega prehoda? Ja, ravno potrošništvo, ki ste ga omenili na začetku, je tisto, ki nas je pripeljalo v stanje, v katerem smo. Mi smo ta planet dodobra onesnažili in zdaj seveda moramo ukrepati. Kot sta že predgovornika povedala, seveda bo to tudi nek strošek in vsi vemo, da bo, vendar pa le moramo razmišljati na dolgi rok in tu lahko ugotovimo, da če ne storimo v tem trenutku nič, bo to še na koncu veliko večji strošek. In vsak od nas v resnici mora sam pri sebi začeti spreminjati svoje navade. Mogoče je ta ideja, ki ste jo omenili, torej dan ali dva na teden brez mesa, tudi lahko ena izmed njih, ampak mi moramo zeleni prehod izvajati prav na vseh področjih. Se pravi, pri javnem prevozu, v gospodarstvu, v kmetijstvu, na vseh področjih je treba iti z roko v roki, sprejeti ukrepe in seveda zagotoviti tudi sredstva v socialnem podnebnem skladu. Hvala lepa. Gospa dr. Korošec, a je rešitev v tem, da bi šlo vse na elektriko, kot so nekako napovedali, da bi po 2035 bili še samo dejansko novi avti električni? Je to rešitev? Menim, da so vse enostranske rešitve zavajajoče in da je vedno potrebno iti v diverzifikacijo tveganj in diverzifikacijo energetskih virov in tudi diverzifikacijo idej, pa tudi igralcev, s katerimi recimo sodelujemo pri kakršnikoli rešitvah. Tako da v bistvu bi rekla, da vsaj v tem smislu, ko govorimo tudi o geostrateškem položaju, odkud dobivamo surovine za fotovoltaiko in električne energetske rešitve, je to precej tvegana odločitev. Menim, da je potrebno iti vseeno v uporabo tudi tradicionalnih znanj in tradicionalnega načina življenja. Hvala lepa, gospod Korošec. Gospod Fras, v tem krogu imate sedaj vi zaključno besedo na ta zeleni prehod. Koliko je to sploh? Mikrofon. Koliko je to sploh nekako izvedljivo? Eni pravijo, da so to neke sanje.
Zeleni prehod je zagotovo izvedljiv. Ne samo, da je izvedljiv, je nujno potreben. Če zelenega prehoda ne bo, bo tudi naša prihodnost bistveno slabša, kot jo danes gledamo, predvsem za, za naslednje generacije. Ampak se postavljamo nekonkurenčni. Jaz mislim, da je zeleni prehod lahko velika gospodarska priložnost. Energetska unija je ena izmed stvari, ki je nujna na evropskem področju. Takrat, ko imamo na jugu Evrope ogromno sonca, bi jo lahko dejansko brez težav izvažali, bom rekel, na sever Evrope, ker ni sonca, in obratno v zimskem času, ko piha veter na severu, izvažali oziroma dobavljali elektriko na jug. To je seveda povezano z omrežjem, ki ga treba nadgraditi, in to je eden izmed glavnih izzivov Energetske unije in Evropske unije nasplošno. Hvala lepa, gospod Fras. Zdaj pa imam jaz eno vprašanje, kaj se o energiji govorilo. Veliko se sedaj, pa bi prosil, če odgovorite za da ali ne, oziroma z enim stavkom, govore je pa o jedrski energiji. A podpirate jedrsko elektrarno Krško, da se zgradi? Pa gospod Bogovič, vi ste tam, podpirate ali ne? Podpiram, že 20 let in več spremljam delovanje te jedrske elektrarne. Slovenija se te jedrske elektrarne lahko zahvali za konkurenčno in stabilno skrbo z električno energijo in ker bo povečanje porabe električne energije prihodne, nujno rabimo poleg ostalih virov tudi en tak stabilen vir. Gospod Fras, vaš pogled razkriva verjetno kako drugačno mnenje o novi jedrski elektrarni v Krško. V stranki Vesna apsolutno podpiramo jedrsko energijo. Nismo za to, da se zapre obstoječa jedrska elektrarna. V vsakem primeru pa menimo, da je izgradnja novega bloka jedrske elektrarne v tem trenutku spred končno odločitev preuranjena. Ko bomo vedeli, koliko bo to stalo, koliko bo stal kilovat energije, ki bo proizveden in kdaj bo lahko začelo delovati, takrat se lahko o tem odločamo. Hvala lepa. Gospa Sluga, vi ste nekako v tej vladajoči strukturi, ki nekako pelje proti tej elektrarni, pa še morda podpirate jedrsko elektrarno v Krškem, da ali ne? Seveda podpiramo jedrsko energijo, podpiramo tudi jedrsko elektrarno v Krškem. Absolutno se je pa treba tukaj zavedati, da je potrebno delati na tem projektu pazljivo in se izogniti nekaterim praksam iz preteklosti. Ampak veste, najdražji je tisti kilovat elektrike, ki ga nimamo. Kaj pa recimo, eni govorijo, da se bi naj gradila ta elektrarna na potresnem območju? To je vprašanje za stroko, o tem zagotovo ne bo odločala politika. Hvala lepa. Gospa dr. Korošec, še vaše mnenje o tej jedrski energiji, vi ste kot zeleni, kakšno je vaše mnenje o tej načrtovani jedrski elektrarni v Krškem? To se pravi, menimo, da je treba vse, kar je na razpolago, prvo uporabiti do konca, to se pravi nikakršnega prezgodnega zapiranja. Kvečemo morda celo razmisliki, kako podaljšati ali pa zvečati učinkovitost. Kar se tiče načrtovanja drugega bloka, pa menimo, da v tem trenutku to v resnici ni primerno. Ne samo zaradi geostrateškega težkega položaja v svetu, kako bi rekla, slabe moči Slovenije, da si izbira, s kom bo kaj sodelovala, in pa seveda zaradi izkušenj korupcije pri prejšnjih podobnih projektih. Hvala lepa. Zdaj pa gremo na naslednje vprašanje. Bomo pa šli k vam, gospod Bogovič, z področja krožnega gospodarstva. Pa imam to eno vprašanje za vas. Nekako velja, da je krožno gospodarstvo način organizacije, proizvodnje in potrošnje, ki temelji na delitvi, ponovni uporabi, popravilu, prenovi, recikliranju in tako naprej. Pa imam sedaj za vas vprašanje, je to sploh realno možno, glede na pač globalizacijo, kateri smo priča, ko recimo 30% sadje in zelenjave za trg Evropske unije prihaja iz Španije? Krožno gospodarstvo je dosti več kot zelenjava iz Španije, zdaj agrumov žal v Sloveniji nimamo in jih tudi jemo, ampak v osnovi je krožno gospodarstvo že sistem, ki je v preteklosti veljal. Ne vem, kdo prihaja iz podeželja, točno ve, da recimo se je vse ponovno uporabljalo, da smo skompostirali stvari in da je to v bistvu zdaj treba to logiko prenesti v današnji čas. Zelo veliko se dela na tem na področju ravnanja z odpadki, tu smo v Slovenci relativno dobri, med najboljšimi v Evropi po ločenih izbranih odpadkih, tudi v deležu reciklaže nismo slabi, da se še več narediti. Danes pa govorimo tudi o raznih drugih materialih, recimo za
baterije, za sončne naprave. Tu se zdosti dela na tem, kako obstoječe naprave razgraditi, kako jih obnoviti, kako ta material ponovno uporabiti. V Sloveniji imamo odličen primer Talum, ki danes žal ni več konkurenčne električne energije, da bi bil proizvodna iz boksita, ves aluminij je recikliran, se pravi v krožnem gospodarstvu. Tako da to je eno temeljev in sploh za Evropo, ki je na področju kritičnih surovin zelo revna, nimamo teh osnovnih materialov, je tudi v strategijah na tem področju o kritičnih materialih velik podarek, da je potrebno materiale predelati. Tako da krožno gospodarstvo zagotovo je možno, ga živimo že stoletja, spraviti ga pa treba v današnji čas. Hvala lepa. Gospod Korošec, navade so železna srajca. A so ljudje sploh pripravljeni spremeniti svoje navade? Recimo, da ne bi šli v trgovino pa kupili zelenjavo iz Španije, kot sem prej omenil, ali pa bi da namesto tega poiskali nekega domačega ponudnika, ali pa bi morda imeli kak rastlinjak pa kak vrt. No, jaz bi tukaj rekla, da če tudi je železna srajca, hvala Bogu, da včasih je železna srajca in da še vsega, kar nas starejši učijo in kar nam starejši pokažejo, nismo vsega pozabili. Meni se zdi, ko se govori o tem, koliko hodimo v tele centre kupovati zelenjavo, po marsikateri študiji je Slovenija ena izmed najboljša v samopridelavi in samozadostnosti, kar se tiče uporabe vrtičkov in znanja in samooskrbe. Poleg tega, da imamo neverjetno živahno sceno vseh civilnih iniciativ, ki delajo na samooskrbi. Hočem reči, da meni se včasih zdi, da tale ljubljanski pogled na situacijo pač ne velja za celo Slovenijo. V Murski Soboti niso ravno zelo različni ljudje. Ne? Ta samopreskrba pa te domače stvari je malo en drugi pogled, ker so ljudje so razvajani in grejo po liniji najmanjšega odpora. Nima glih radi motike pa lopate. Pa ne morem verjeti. Tega se bojijo. Ne, ne morem verjeti. Še mora se kje druge. Ne? Hvala lepa. Gospod Fras, še vaš, kako vi gledate na to zadevo, na to krožno gospodarstvo, pa koliko je to dejansko seveda možno nekako, da ljudje to spremenijo kakorkoli? Evropa je revna s ključnimi surovinami in krožno gospodarstvo je zagotovo eden izmed temeljev, eden izmed velikih izzivov, na katerem bi Evropska unija in seveda Slovenija tudi morali delati v prihodnosti. Zanimive so ideje o potnem listu surovin, ki se, bom rekel, z nekaterimi direktivami že uveljavljene. Na tem področju tudi mi v Sloveniji orjamo ledino. Imamo eno zelo uspešno visokotehnološko podjetje iz Dravinske doline, ki je izdelalo, bom rekel, protokola na tem področju, kar je zagotovo ena izmed potencijalnih gospodarskih možnosti tudi v bodočnosti Slovenije. Tako da jaz sem trdno prepričan, da je tehnološki napredek in krožno gospodarstvo temelj socialno pravičnega zelenega prehoda. Hvala lepa. Gospa Sluga, vi ste dejansko v vlade, pa morda kakve korake vi nekako načrtujete, da bi to krožno gospodarstvo se bolj prijelo med ljudmi? Ja, da sem malo vrnila nazaj, ne, na to prejšnjo temo. Torej, tudi kuhanje pred nekaj leti ni bilo tako zelo moderno, pa danes vidimo, da neke oddaje, ki jih vrtite po televizijah, zelo vplivajo na to, da je postalo spet moderno in danes vsi kuhajo. In k sreči je tako tudi z osveščenostjo o zelenem prehodu, o krožnem gospodarstvu. Tudi ta zavest se v glavah ljudi dviguje, tudi vrtičkarstvo je postalo bolj moderno in jaz mislim, da moramo vsi skupaj delati na tem, iskati priložnost tudi v tem, za novimi tehnologijami, za ponovno uporabo, z novimi priložnostmi v okviru gospodarstva, pa tudi kmetijstva in jaz mislim, da počasi, pa ampak strajno in po korakih, se bo tudi to usidralo v zavest ljudi in bomo vsi skupaj delali na tem. Hvala lepa. Gospod Bogovič, še vaša nekako zaključna beseda pri tem vprašanju, pa morda eni vidijo rešitev v tako imenovanih 15-minutnih mestih, da bi nekako na ta način ukalupili ljudi, da bi nekako poskušali ne preveč trošiti. Jaz mislim, da moramo v Sloveniji precej narediti na decentralizaciji države, ustanovitvi pokrajin in da ne bo potrebno teh velikih razdalji. Kar se tiče te teme, ki smo je zdaj omenili in je bila tudi omenjena samooskrba, se kaj rečem, živim na vasi, sem tudi kmet doma,
Mi pridelamo tako prašičje meso, piščančje meso, jajca, sinji marasek mesa, goveda, tako da tudi sadje pridelujemo, oskrbujemo se toploto preko drv in jaz mislim, da je to, kar se tudi v celotni tej naši ekonomiji in pri zelenem prehodu nujno potrebno, da izkoristimo resurse, ki jih imamo. Za me je bila recimo ena večjih neumnosti, ko se je začelo govoriti o prepovedi uporabe lesa za ogrevanje. Tako da izkoristimo to, kar imamo in v tem krogu tudi zavrtimo, kar je zavrteti možno. Hvala lepo. Gremo sedaj naprej. Eno vprašanje za da ali za ne. Sicer bomo šli zdaj malo iz tega ven. Namreč vlada je na svoji seji 9. maja sprejela pobudo za sklenitev spremenjenega mednarodnega zdravstvenega pravilnika, katerega spremembe javnosti niso najbolj znane. Vse se dela nekako v tajnosti. V zvezi s tem se pojavlja govorica, da bomo s tem izgubili del suverenosti. Torej gre za to tako imenovani sporazum za svetovno zdravstveno organizacijo, ki bi nekako posegla v našo avtonomijo pri razglasitvi raznih epidemij. Pa me zanima, či ta pravilnik podpirate ali ne. Pa gospa Sluga, izvolite. Podpirate, da ali ne? Absolutno ne bo vlada sprejela nobene odločitve, ki bi spodkopavala avtonomijo Slovenije. In če kroži taka informacija, potem lahko zagotovim, da ni resnična. Je pa seveda se pokazalo v pretekli epidemiji, da način, na katerega smo takrat ravnali, verjetno ni najbolj pravičen, ni najbolj solidaren. In ravnanja v epidemiji je zagotovo potrebno spremeniti in v tej smeri se je potrebno tudi pogovarjati in dogovoriti. Hvala lepa, gospod Korošec. Kakšno je vaše mnenje o tem, o teh spremembah mednarodnega zdravstvenega pravilnika? Menim, da je potrebno pazljivo spremljati vse mednarodne inštitucije, v katere smo vključeni, ker se skozi čas spreminjajo. Pred epidemijo je bil veliko krat na televiziji dokumentarec o tem, kako so recimo Kitajci prevzeli WHO in postavili svoje ljudi na odločilna mesta. Hočem reči, da enostavno organizacije, ki včasih nastanejo z dobrimi nameni, potem jih, kako bi rekla, večji igralci si prisvojijo in začnejo uporabljati za svoje namene. Zdaj vi podpirate ta pravilnik ali ne? Da ali ne, prosim. Če pa še ni podpisano, ne? Pa še ni dogovorjen, še pogajajo se. No, če podpirate to zadevo, da bi šlo podpiram to v realizaciji. Podpiram trda pogajanja. Dobro, hvala lepa. Gospod Bogovič, kakšen je vaš pogled na to, na ta novi pravilnik na svetovne zdravstvene organizacije, ki ga pač želijo sprejeti? Strinjam se s kolegico, da je potrebna velika mera previdnosti pri takšnih stvareh. Po drugi strani pa je pandemija pokazala, da so kdaj potrebni tudi skupni dogovori. Verjamem v to, da je tudi država dovolj suverena, da bo poskrbela za suverenost države in vsekakor sem proti temu, da nas bi kakršnekoli multinacionalke prevzemale v tem delu. Hvala lepa. Gospod Fras, kako vi gledate na to? Vemo, da svetovna zdravstvena organizacija večino sredstev dobiva iz nekih privat fondov. Koliko so lahko oni neodvisni pri svojih odločitvah? V principu bi svetovna organizacija morala biti neodvisna, ne? Ker je kot taka naddržavna organizacija. Povedam nekaj drugega. V zadnji epidemiji se je pokazalo, da je bila Evropa na veliki preizkušnji, ne? Ker se je pokazalo, da kljub temu, da smo Evropska unija, ni bilo enotnega pristopa k borbi proti virusu COVID in vsi se še dobro spomnijo naših mask, ki so stale nekje takrat v Nemčiji. Ne? Te bom rekel, takrat meni kar prižgalo rdeče alarme in sam menim, da zagotovo potrebujem na evropskem nivoju bolj dober odgovor okrog pristopa do epidemij in drugih podobnih katastrof. Kar se pa tiče samih pravilnikov, ki se sprejemajo, bom rekel, na predloge svetovne zdravstvene organizacije, je pa vedno tako, tisti, ki so na oblasti, morajo vedno pretehtati, kaj pomeni, če del suverenosti odstopimo mednarodnim organizacijam za samo državo. In verjamem na modrost trenutno vladajočih. Hvala lepa, gospod Fras. Gremo sedaj na naslednjo tematiko, to je pa varnost. Pa gospod Sluga, to bo vprašanje za vas.
Ali si lahko Evropska unija glede na geopolitične razmere zagotovi lastno varnost? Jaz mislim, da si Evropska unija že zagotavlja lastno varnost in mislim, da to počne relativno dobro. Tisto, kar menimo v Gibanju Svoboda je, da je seveda potrebno varovati zunanje meje Evropske unije, torej zunanje šengenske meje in tam je potrebno ukrepiti nadzor. Ampak jaz imam nekako občutek, da za našo varnost v odnosu do Ukrajine pa Bližnjega vzhoda nekako bolj skrbijo tam na one strane Atlantika. Se ne strinjam. Lahko tudi povem, da je Slovenija 8. Najbolj varna država na svetu, torej na svetu. In Evropska unija je ravno nastala iz vzgibov po nekih skupnih težnjah za mir in varnost. In jaz mislim, da to počnemo relativno dobro. Seveda moramo na zunanje šengenske meje poslati okrepljen Frontex in tam tudi varovati celotno mejo Evropske unije. Zagotovo pa so migracije neki ziv, ki ostajajo in jih je absolutno treba nasloviti. To je Evropska unija zdaj končno po 8 letih naredila s tem paktom o migracijah. Sicer težko sodim, zakaj je trajalo celih 8 let, menim, da bi se morale stvari bistveno hitreje premikati, ampak vendarle je to prvi korak k nekim skupnim ukrepom, k nekemu enotnemu reagiranju znotraj Evropske unije. Hvala lepa. Gospod Bogovič, imamo načeto varnost. Vi ste vedno omenili energetsko varnost, pa prehransko varnost, pa tudi vojaško varnost, ampak glede na stanje na terenu imamo načeto energetsko varnost, kajte imamo energetsko draginjo, potem imamo prehransko, ja bom rekel temu nevarnost, kajte preplavijo nas je poceni in vprašljive kvalitete pšenice iz Ukrajine, ki nekako tudi že kmete začeli ogrožati, pa tudi vojaška varnost, kajte koliko sem slišal, so skladišča za strelivi v naših vojašnicah več ali manj prazna. Kako se bomo branili? V Evropski uniji se je šele po začetku vojne v Ukrajini začelo govoriti o vseh teh treh ključnih varnosti, teritorialni, prehranski, energetski. Kot nekaj samo po sebi umevnega in zavedno se je zdelo, da imamo to varnost zagotovljeno, krutost časa je pokazala, da kar naenkrat postane hrana orožje, da postane energija orožje, zdogovorimo tudi o tej samooskrbnosti na tem področju. To teritorialno vojaško varnost nam kolektivno pokriva NATO s tem, da se je sedaj težnja k okrepiti tega tako imenovanega evropskega krila znotraj NATO. Ne vemo, kaj bo po volitvah jeseni v Ameriki. Energetska varnost temelji na več proizvodnje, tako obnovljivih virov, jedrske energije, boljše povezljivosti, pri prehranski varnosti pa zelo pomembno, da omogočimo evropskim kmetom možnost pridelave in da tudi prepovemo oziroma ne dopustimo hrane, ki ne izpolnjuje evropskih pogojev na naša tla. Hvala lepa, gospod Bogovič. Gospod Fras, kaj bi bilo boljše za našo varnost? Boj do zadnjega Ukrajinca ali ustavitev pobijanja na vzhodu Ukrajine? Zelena gibanja, pa zelene stranke posod po Evropi so večinoma nastali iz mirovniških gibanj. In zagotovo smo mi tisti... Smo videli, kaj se je v Nemčiji zgodilo, ne? Zunanja ministrica Baerbock, glavni militant Evropske unije. Ok. Zagotovo je mir vedno boljša možnost od vojne. Ne? Treba je biti pa v politiki tudi realen. V Ukrajini se je zgodila agresija, bom rekel, Rusije na sosedno državo. Lahko razpravljam tule dolgo o vzrokih, tako in drugače, ne? Ampak verjetno nimamo časa za to, gledamo, da smo časovno omejeni. Kar se pa tiče nemških zelenih, pa je, ko enkrat prideš v vlado, ne? Je dejansko treba zagovarjati stališča celotne države. In včasih je to dost nehvaležno, ne? Kar je dejansko tudi pri nas tako v naši vladi, tudi na koncu včasih naletiš na trdna tla, ko zagovarjaš ene stvari, ki si jih pred volitvami obljubljal. Ne? Hvala lepa, gospod Fras. Gospa Korošec, kje vi vidite največje varnostno tveganje za Evropsko unijo? Je to morda vojna v bližini, so to morda migracije, morda notranja radikalizacija ali kaj drugega?
Ja v bistvu bi rekla, da kaj drugega, zaradi tega, ker izguba kompasa v Evropski uniji grozi samemu obstoju Evropske unije. In hočem reči, vse to, kar vi govorite, so silnice, zaradi katerih lahko smo presenečeni v zelo kratkem času, kam nas bo kaj pripeljalo. Bi pa seveda omenila, da sem seveda žalostna, ko slišim, da so se v Evropski uniji šele z Ukrajino zbudili in spomnili in, kako bi rekla, na dejstva, da more vsaka država imeti svoje lastne vire za obrambo. To se pravi, da jih je Ukrajina presenetila, pač kaže, da naši dosedanji predstavniki niso videli daleč naprej. Na uradu za makroekonomske analize in razvoj, kjer delam, opozarjam na vse to že zadnjih 10-15 let. Hvala lepa. Gospa Sluga, v Indiji velja en pregovor. Tam, kjer se prerivajo slone, je poteptana trava. Zakaj se pri Ukrajini tako izpostavljamo, po mojem, nepotrebno? Zdaj, vprašanje, če je nepotrebno, ker ste ravno v prejšnjem vprašanju izpostavili, da ta konflikt tam za nas pomeni veliko nevarnost. Ne? Tako da, jaz sem bolj na stališču, da seveda z orožjem ne moreš kupiti miru. Dejstvo pa je, tako kot je bilo že danes omenjeno, da je tukaj Rusija agresor. In ko so se pojavili zdaj neke težnje, dajmo ustaviti dobavo orožja Ukrajini, ne, kaj bo pa potem? O tem se dajmo pogovarjati. Ukrajina lahko ostane brez orožja, ampak to ne pomeni, da se bo Rusija umaknila. Si pa moramo vsi skupaj prizadevati, da čim prej pride do dogovora za mizo in da dosežemo ta mir. Kaj recimo 8 milijonov ruske manjšine, ki živi na vzhodu Ukrajine? Kaj pa ti ljudje? Nekako so vsi na te ljudi pozabili. Jaz mislim, da ne, ampak v vseh evropskih državah so manjšine in te manjšine lepo živijo v sožitju z večinskim narodom posamezne države in tudi tukaj mora biti tako. Ampak tam ni bilo videti, da bi tako živeli. Ja, seveda, da ne. Zato se je pa zgodilo, kar se je zgodilo. Ne? Ampak še enkrat, mir je predpogoj, da se lahko potem pogovarjamo tudi o nekih pravilih, po katerih bomo skupaj sobivali. Hvala lepa. Torej smo končali sedaj to vprašanje. Pa gremo sedaj naprej. Gospa Korošec, za vas vprašanje. Glede na to, da se politična retorika v EU vse bolj zaostruje, ali lahko prihodnje pričakujemo še več dogodkov, kot je bil ta atentat na premijera Slovaške Ficoja? Jaz pravzaprav mislim, da ja, če ne bodo zdaj te volitve pripeljale povsem nov tip igralcev, nov tip političnih akterjev. Tukaj bi seveda apsolutno apelirala na vse volivce, da izberejo zagovornike miru tiste, ki zagovarjajo apsolutno pravico do samoodločbe naroda, ki zagovarjamo, da se orožje ne prodaja z namenom, da se spodbujajo nemiri, z katerimi si potem kupujemo točke, to se pravi, vržemo bombe na mesta, potem pa begunce, ki jo tam pridejo, vidimo kot največjo nevarnost, saj smo jo sami sprožili. In mislim, da je potrebno, kako bi rekla, voliti tudi predvsem ženske, z gospo kolegico smo se prej strinjale, da vidimo pozitivne premike v samooskrbi, v samozadostnosti, v tem, da ljudje skrbijo zase tudi na način zbujanja oziroma obujanja starih praks. Prej ste omenili begunce oziroma migrante, kakorkoli že. Kakšni begunci, migranti so to, ko pridejo z letalom v Beograd ali pa v Sarajevo kot turiste, potem pa pridejo na meje Evropske unije in se naenkrat spremenijo v begunce? Kako bi rekla, racionalni begunci, mogoče bogatejši begunci. Zradi tega, pardon, jaz sem pa spremljala področje migracij veliko časa, ne? In hočem reči, ne moreš jim zameriti, če cela družina 10-15 ljudi da na kup denar, da enega pošljajo z letalom čez. To, kar mi delamo, ne, oziroma kar se mi gremo, so igre brez meja oziroma gladiatorske igre, da pošiljamo ljudi pa čez morje, namesto,
da bi uredili migracije na ta način, da bi koristile njim in nam in mi naredili na nek način zelene karte, se pogovorili z ljudmi, katere potrebujemo in jim omogočili kulturni prihod brez izigravanja zakonov. Hvala lepo. Gospod Korošec, gospod Slugo, se lahko še kateremu politiku v Evropi zgodi nekaj podobnega, kot se slovaškemu Ficoju? Jaz mislim, da se v tem trenutku nahajamo ravno na tisti točki, ko bodo ljudje na teh volitvah lahko odločili, ali se bo to še naprej dogajalo ali pa ne. Namreč ravno v tem trenutku obstaja nevarnost, da se bodo določene sile, ki niso ravno naklonjeni skupnemu delovanju Evrope, polastile tolikšne prevlade, bom rekla, tudi v Evropskem parlamentu, da bo zadeva šla na mesto naprej, v skupno boljšo prihodnost, nazaj, v neko temo in v neko mračnjaštvo. In ko se bo stopnjevala ta retorika, bomo šele videli, kakšne posledice lahko to pusti na vseh področjih življenja. Tudi pravice, za katere menimo, da so zavedno pridobljene in priborjene, lahko čez noč izginejo. In zato je v tem trenutku ključno. Ampak koliko je to kriva, recimo, obstoječa politična struktura, ki nekako v komunikaciji z ljudmi uporablja vzvode, ki so jih uporabljali, ne vem, za časa nacizma, vemo, Goebbelsovi prejemi in tako točno naprej. Točno to. Točno ta populistična retorika, ta sovražna retorika, to deljenje na naše in vaše, točno to je tisto, kar je pripeljalo v tem trenutku do takšne situacije. In ravno zato je ta trenutek tako zelo pomemben, da morajo ljudje razmisliti, kako naprej, voliti tiste, ki dejansko vidijo v Evropi prednosti, ki bodo Evropo podpirali zato, da bomo znotraj nje in na zunaj vsi skupaj boljši, v močnejšem položaju, več pravic, več, bom rekla, blaginje za vse, ne pa tiste, ki bodo od znotraj Evropo želeli spodkopati, kar se v tem trenutku dejansko lahko zgodi. Hvala lepa. Gospod Bogovič, nedolgo nazaj so bile volitve v Turingiji, v nemški zvezni deželi in moram povedati, da me je presenetil volilni rezultat. Skoraj polovico ljudi, ki so šli na volitve, pa bilo jih je čez 60%, je dejansko volilo neetablirane stranke. Ali so volili AFD, ali pa neke državljanske oziroma neke lokalne, te bom rekel, liste. Kako to, da so pa etablirane stranke, pa morda zeleni, pa liberalci dobili praktično niti 5%? Ne. Kaj se tu dogaja z ljudmi? Da grejo na volitve in volijo neetablirane stranke? Ja, jaz se pri tem vedno vprašam, kaj je narobe z etabliranimi strankami oziroma politikami, ki jih te vodijo. In na zahtevne in realne vprašanje je potrebno imeti realne odgovore. 2015 smo imeli politiko odprtih meja. Danes je Nemčija polna migrantov, imajo velike probleme. Na Švedskem 65,000 ljudi je, ki je vključenih v organiziran kriminal. Po drugi strani priseljujemo ljudi, ne vem, vsi boste kupili električno avto, vsi morate obnoviti hiše v parih letih. In tu je v tem racionalni politiki, ki je treba imeti odgovore daleč od tega, da bi bilo koga strašil. Zelo obsojem politiko AFD-a in ta njihov nacionalističen, euroskeptičen pristop. In v Evropski ljudski stranki smo zagovorniki tistih, ki želijo krepiti Evropsko unijo, ki želijo sodelovanje, imeti realne odgovore na realna vprašanja. In v tem delu vidim tudi ključen razlog, nemška zdajšnja politika, koalicija socialistov in zelenih je ljudi razočarala, gospodarstvo zapušča Nemčijo, v telovadnici, kjer je moj kolega poslanec, predsednik odbora za znanje politiko, ne morejo otroci imeti telovadbe, ker so pač v njej imigranti. Tako da jaz mislim, da moramo to politiko realno narediti, z ničemer plašiti, vendar pa na realno vprašanje imeti realne odgovore in teh etablirana politika nima, zdaj je poporast populistov. Gospod Fras, ali je del odgovornosti za to zaostrovanje retorike, pa tudi ne nazadnje to, kaj se je z slovaškim premijerom zgodilo, ali del odgovornosti nosijo tudi mediji? Robert Fico je znan kot eden večjih populistov, populističnih politikov, bom rekel, v Evropski uniji. In je tudi eden izmed glavnih krivcev za to, da je na Slovaškem politika trenutno zelo nepopularna in zelo razdeljena.
da so razkoli v slovaški politiki veliki. Vsi še se spomnimo velikih protestov, mislim, da 4 leta nazaj, ki so sledili umoru enega znanega novinarja slovaškega in njegove partnerke, tedanje, ki je bila prav tako novinarka. Ne? In takrat so Fico ti protesti odnesli. Ne? In žal so takrat, bom rekel, slovaška družba ni pozdravila in skrbi me, bom rekel, da se podobni vzorci lahko pojavijo z dvigom populizma tudi v drugih državah. Kar se tiče medijev, mediji so seveda vedno avtonomni ne? In se morate sami vprašati, katera vprašanja zastavljate ne? In katere vsebine na nek način favorizirate v dnevnem poročanju. Mi se trudimo maksimalno, ampak večina medijev pa je nažalost pod vplivom takšnih in drugačnih kapitala, če tako rečem, politike in podobno. Mi se pač trudimo morali maksimalno. Morali bi biti avtonomni. Mi se pač trudimo tudi prave vsebine. Mislim, da so tudi ljudje danes slišali pogovor, ki jih mogoče v drugih medijih drugače ne bi. Gospod Korošec, prej je govoril vaš predhodni gospod Fras o populistih. Kdo je večji populist? Slovaški premier Fico ali nemška zunanja ministrica Baerbock? Zdaj, take ocene, veste, je zelo nehvaležno dajati, poleg tega, da o tem, da se z populistom zamaže vsakega človeka, tudi takega, ki hoče ljudem dobro. A ne? To se pravi, jaz, ki zagovarjam univerzalni temelj dohodek, mi bo hitro kdo rekel, aha, je pa ta spet populist. Ne, to se pravi, potrebno je pogledati, kaj se govori in kaj se želi ljudem prinesti. A ne? Rada bi samo še to povedala, da etablirane politike na konc koncev so bile tudi populistične, da so sploh prišle na oblast, ampak zakaj zdaj odhaja? Zaradi tega, ker so ljudje v vseh teh krizah in v COVID krizi in v ukrajinski krizi in zdaj v Gazi pač videli, da etablirane politike nimajo odgovorov na nov čas in na nove krize. Hvala lepo. Zdaj še imam pa eno pač vprašanje, če odgovorite z da ali ne, oziroma z kratkim odgovorom. Gre pa dejansko za varnost politike. Vi ste si politiki tako ali drugače. Pa vidimo torej, kaj se dogaja v članicah Evropske unije od atentatov, recimo na Slovaškem. Potem vidimo v Nemčiji en fenomen, ko napadajo politike, sedaj, ko se imeli v Turingiji volitve ali pa priprave na evropske volitve, ko napadajo od AfD-ja do Zeleni, do socialdemokratov in tako naprej. Torej je postalo to v Nemčiji kot neka folklora. Pa me zanima, če vas, glede na to, kaj se dogaja, če vas je začelo že kaj skrbeti za vašo varnost. Gospod Fras. Slovenija je 8. najbolj varna država, smo slišali že tule prej od kolegice, tako da ne, mene skrbi za lastno varnost, je pa sigurno zaskrbljujoče, ne, da se napadi na politike po nekem obdobju, ko jih dolgo ni bilo, zopet začenjajo. Gospod Bogovič, vas skrbi kaj za vašo varnost, ko se sprehajate po Bruslju? Ne, še manj me doma, tako da potrjujem in sem vesel, da živim v varni državi, je pa res, da je nestrpnost v družbi vedno večja. In na nek način tudi mi moramo s svojimi besedami, s svojimi dejanji, tudi obnašanjem in neko tudi samozaščitniško držo pač narediti nekaj za to, da ne pride do takšnih nerodnih situacij. Našemu vodilnemu kandidatu se je zgodila v Metliki na Vigredi, brez konflikta, enostavno je pač nekdo ga izbral za tarčo, ne vemo, ali zato, ker je politik, ali zato, ker je pač bil na napačnem mestu ob nepravem času. Hvala lepa, gospod Bogovič. Gospod Sluga, se počutite varne v Sloveniji? Ja, čutim se varno vsak dan in vsako minuto. Je pa zagotovo to, kar je bilo že ugotovljeno, torej sovražni govor, sovražna retorika narašča. Zmirjanja, klevetanja, označevanja z neprimernimi izrazi nas politikov seveda naraščajo. In na to smo pred parimi dnevi v Gibanju Svoboda upozorili tudi na tiskovni konferenci in podpisali pisno zavezo, da se bomo to vrstnih dejanj vzdržali. To pisno zavezo smo poslali tudi vsem ostalim strankam in bomo počakali, da vidimo, koliko se jih bo odločilo za podpis. Ampak ravno mi, ki smo najbolj izpostavljeni, moramo delovati najprej s svojim zgledom, potem pa moramo delovati tudi s svojim opozarjanjem in osveščanjem na to problem. Ste morda videli, kaj nekako nekateri mediji počnejo, ko nekako navijaško navijajo za eno stran, nekako
pluje po drugi strani. Seveda sem videla, se s tem se ukvarjajo tudi preiskovalne komisije državnega zbora, če smo ravno odkriti. Ne? Ampak jaz mislim, da to število klikov, ki vodi posamezne medije za to, da objavljajo prispevke, kakršne objavljajo, je apsolutno napačna pot. Hvala lepa, gospa Sluga. Gospa Korošec, koliko vas skrbi za vašo varnost? Ko se sprehajate po ulici ali kjerkoli že? Po prvici rečeno, tako kot vedno. Ampak veste, ženske v Sloveniji ali kjerkoli po svetu imamo vedno en radar, ko se počutimo malo varno, malo nevarno. In ne bom rekla zdaj, da zaradi te medijske propagande ali to, kar se dogaja na političnem področju, apsolutno so ženske, še posebej ženske političarke, vedno bolj ogrožene, se jim tudi bolj nesramno grozi, se obrega ob njihov vides, ob njihove besede, se grozi tudi njihovim družinam. In na konc konca to, kar se recimo sodnicam v Sloveniji zgodi, je vedno tudi en znak za političarke, ko se jih hoče prestrašiti. Tako da jaz bi tukaj rekla, da bi bilo potrebno apsolutno povečati kazni in izboljšati kaznovalno politiko za vse nasilneže. Še posebej nasilneže, anonimneže, na omrežjih. Hvala lepa, gospod Korošec. Torej, sedaj smo obdelali vse teme. Čas je nekako nam potekal. Moramo tudi paziti, da bodo naše gledalke in gledalci, ki nas spremljajo, tudi dovolj zbrani, da bodo nekako videli vaše argumente, vaše ideje, pa za to, za kar se zavzemate in za kar se boste zavzemali, če boste izvoljeni v Evropski parlament. Zdaj predem zaključimo z našim soočenjem. Bi pa vas seveda še prosil, da za zaključek imate na voljo teh 60 sekund, da nekako nagovorite volilke in volilce, pa bi kar pri gospe Korošec začel. Izvolite, 60 sekund je vaših. Najlepša hvala. V Evropski parlament prinašam idejo univerzalnega temeljnega dohodka na evropski ravni. Materinski dohodek in voucher za otroke. To se pravi, da bodo imeli dovolj denarja, da si plačajo malico in otroške šolske pripomočke. Rekla bi pa tole, ne, da je moja resnično prva skrb pripeljati vprašanja skrbi za ljudi, matere, mlade v prvi plan. Nočem kritizirati našega voditelja, ampak vse ste videli, okolje, vojna, vedno je vse pred vprašanjem skrbi za ljudi. Ampak vseeno hvala. Hvala lepa. Gospa Janja Sluga, vaših 60 sekund je na razpolago, da lahko nagovorite vaše volilke in volilce. Ja. Jaz si predvsem želim, da ljudje pridejo na volišča. To je seveda predpogoj, da bomo lahko njihovo voljo tudi upoštevali. Ampak ko pridejo na volišča, pa naj dobro razmislijo, ali bodo obkrožili tistega, ki se zauzema za napredno svetlobi prihajajočo Evropo, ali pa za nekoga, ki si želi, da bi vsi skupaj nazadovali. Gibanje Svoboda je seveda pokazalo, da ima določene kvalitete, da zna voditi državo, pokazalo je, da je usmerjeno naprej in apeliram na vse ljudi, da jih pri njihovi izbiri vodi svoboda odločitve, ker odločitev pomeni svobodo. Hvala lepa. Gospod Bogovič, še vi imate priložnost, da nagovorite gledalke in gledalce. Slovenija je v Evropski uniji 20 let, polovica tega časa sem preživel kot evropski poslanec. Izkušnje sem se prej nabral od krajevne skupnosti preko občine nacionalne politike, doma še vedno sem kmet in kmetujem na manjši kmetiji. Vse to, kar sem počel v preteklosti, poskušam graditi v politiko. V Evropskem parlamentu ti pomaga, če imaš te izkušnje, tudi izkušnje znotraj Evropskega parlamenta, zato mislim nadaljevati delo na teh politikah, katerih sem pokrival sedaj. Prehranska samooskrba, možnost kmetov za kmetovanje, po drugi strani poseljeno podeželje, naslednja politika je regionalni razvoj, v okviru tega skrb za to, da bo država enakomerno razvita, kar ima tudi regionalna politika, energetska samooskrba je tretja stvar. Kandidiram na listi Slovenske ljudske stranke pod zaporedno številko 3, vekolikor sem vas prepričal, bom hvaležen za vaš glas. Hvala lepa. Gospod Saša Faras, 60 sekund je vaših.
Hvala. Jaz bi na koncu povabil vse državljane, da se udeležijo volitev. Zdi se mi pomembno, da gre čim več voliti in da pač izrazijo svojo voljo. Verjamem, da imajo volilci vedno prav, kakršnokoli odločitev bodo že sprejeli. Pozivam vas, da izberete Vesno zeleno stranko pod številko 3. Zavzemamo se za to, da bi se izvedel zeleni prehod, ki bi bil socialno pravičen in tehnološko napreden. Verjamemo, da lahko v slovensko in evropsko politiko prinesemo sveže, nove ideje, ki bodo na nek način izboljšale življenje prihodnih generacij in seveda tudi naše. Zavzemamo se za samooskrbo z energijo, demokratizacijo energijskih virov, kar pomeni, da bi se lahko vsak sam pridelal dovolj energije z pomočjo tehnološkega razvoja v prihodnosti in ne bi bili več odvisni od velikih proizvajalcev in krat se seveda zavzemamo za zdravo hrano, ki je bila pridelana čim bliže domu. Hvala lepa, gospod Fras. Spoštovani kandidatki, spoštovani kandidata, hvala lepa za obisk današnje razprave. Mi vam iz televizije AS želimo čim boljši uspeh na prihajajočih evropskih volitvah. Vam, drage gledalke, drage gledalci, pa upajmo, da smo vam danes prikazali 4 zanimive kandidate z zanimivimi mnenji, z zanimivimi izjavami in upajmo, da smo vam na ta način tudi olajšali odločitev, ki boste sprejeli 9. junija, ko se boste odpravili na evropske volitve. Drugače pa hvala za pozornost in nasvidenje.